Ne, Živjo, kaj bova počela danes? Živjo, Renata, povej, si v otroštvu že kdaj spuščala avtomobilčke po klinčini? Sam. No in nekaj podobnega sva počela z mojim bratrancem prejšnji vikend. Vendar sem se hitro naveličala. Vsi avtomobilčki so namreč naravnost navzdol. Zato sem bratrancu pokazal, kaj pa se zgodi, če spustimo po klinčini magnet. Magnet zavije. Tako, in če ga obrnemo, bo magnet prav tako zavil. Ampak današnja uganka je, kaj moramo narediti, da bo magnet se spustil po klinčini naravnost navzdol. Nec, potem bi morala najprej vedeti, zakaj magnet sploh zavije. Ali imaš pod to klinčino skrit še kakšen magnet? Pravilno razmišljaš, ampak ne. To je navadna lesena klinčina in nobenih trikov v klinčini, ampak res potrebujemo neko magnetno polje za to, da ta magnet zavije. In to magnetno polje je v bistvu prisotno ves čas okoli nas. Nam se največkrat spomnimo, ko se mogoče izgubimo. Torej misliš na zemljeno magnetno polje? Tako. Magnet zavije zaradi zemljskega magnetnega polja. Če pa zaradi zemljskega magnetnega polja, in sicer severni pol magneta, se želi obrniti proti severu. Ravno tako kot igla v kompasu. Če pa bova severni magnetni pol magneta že obrnila proti severu in ga spustila po klinčini, potem pa se magnet ne bo obračal. In kako bova naredila to? Najprej bova poiskala smer vzhod-zahod, pomagala si bova tukaj s kompasom, nato pa bova klinčino obrnila v tej smeri in magnet spustila po klinčini. In magnet gre naravnost. Nec, najlepša hvala za zanimivo uganko. Z veseljem.